Treba je povedati, kaj vse smo dobili iz evropskih sredstev. To je zelo pomembna stvar, da se vidi, kako je Evropa pomembna za vse nas. Mislim, da je prav, da se pove, a ne, da imamo od Evropske unije nekaj, kar nas povezuje tudi med Slovenci, med sabo, ne samo med Evropsko unijo. Zelo lepo se mi zdi, da znamo tudi v centru pokazati in domačinom in tujcem, da izpeljujemo zanimive projekte, uspešne projekte, ki jih sofinanciramo z evropskimi sredstvi. Jaz mislim, da je to prav, da državljani vejo, kaj se dogaja in kako so porabljena ta sredstva in da pač to pomaga Sloveniji, da bo hitreje dohitela center Evrope. Ne? Evropska sredstva so bila odlično uporabljena, tako da smo zadovoljni, kar imamo v Kopru. Zdi se mi zelo v redu, da se prikaže, kam se grejo ta sredstva, ne? Ker zdi se mi, da ljudje želijo vedeti to, kam grejo sredstva, kako, in da ne poniknejo nekje, kar nekje v enih žepih. Ja, meni je ta park osebno mi je zelo všeč in mislim, da so ta evropska sredstva res bila koristno uporabljena in da so namenjena čisto vsem tle, ki živimo v Kopru in okolici, pa tudi tisti, ki pridejo v Kopru. Evropska sredstva so v Planico pripeljala vrhunski in adrenalinski šport. Evropska sredstva so v Sočavo pripeljala trajnostni turizem. Evropska sredstva in Planica je zgodba o uspehu.